Tur 202. Lepo pozdravljeni, naš gost je danes znova Milan Eržen, edini Slovenec, ki je šef moštva v svetovni seriji. Lepo pozdrav, Milan. Lepo pozdrav tudi vam. Govorili bomo o sezoni najbolj slovenske ekipe svetovne serije, o Bahrain Victorious, v kateri je letos nekajkrat zablestel Matej Mohorič, o izgledih tudi za prihajajoče kolesarsko leto, pa o prestopu Primoža Rogliča, tudi on je že bil član vaše ekipe. Milan, ob meni je stalni član podcasta Tour 202, to je Igor Tominoc. Lepo pozdrav. Moje ime je Luka Petrič. Kolesarski podcast Vala 202. Milan, Primož Roglič je bil najbolj čislan kolesar, ki se je letos znašel na tržišču. Ste pri Bahrain Victorious, ste se zanimali zanj, ste si ga želeli pripeljati v moštvo? Mislim, Primoža Rogliča si vsake ekipe želi pripeljati v moštvo. Dejansko je super kolesar, talentiran z vrhunskimi rezultati in mislim, da ima pred sabo še nekaj obetajočih let. Vendar nismo bili nikoli v stiku z Primožem okrog njegovega prestopa. Pač vse to so bile zgodbe novinarjev, ne, in enostavno Primož se odločil poiskati novo sredino, ker smatram, da je pravilno, mogoče bi mogel. To je pač moje mnenje, res moje mnenje. To naredi že kakšno leto prej, vendar nikoli ni prepozno. Jaz mislim, da Primož ima res še nekaj dobrih let pred sabo. Že med turom, ko ste bili gost našega podcasta, ste rekli, da je težko najti enega od kolesarjev, ki spada med favorite na Grand Tourih. Njih veliko, pa vsi so imeli dolgoletno pogodbo. Kako veliko tveganje se vam zdi zdaj pri Primožu, če upoštevamo denar, ki je bil v igri. Torej, odškodnina na eni strani, če gre verjeti medijem med 2, 3, 4 milijone evrov in 5 do 6 milijonov evrov letne pogodbe, se splača to za moštvo? Ja, predvsem moramo tukaj vedeti dve stvari. Ne? Da vsi ti fanti, ki imajo res velik potencial in izstopajo, imajo za sabo tudi vrhunska moštva. Ne? Kajti zmagati Grand Tour brez ekipe, ja, to se je zgodilo Pogačarju leta 2000, ampak kaj tacega mislim, da se ne more v prihodnosti več zgoditi. Enostavno so te močne ekipe ratale, bom rekel, tako dodelane z svojimi pomočniki, ne, da enostavno sam proti drugim to zelo težko narediš. Ne. Zato tudi mislim, da se ti, bom rekel, lideri ne odločajo za neke prestope in iti v neznano. Ne. Pač čas smo pokazal, ali je ta ekipa dobra za Primoža in ali ga lahko suportirajo. Ne. Mi smo naredili eno analizo, bom rekel, prestopov kolesarjev Jumba v druge ekipe, in naš performance plan je ocenil nekje med 2-3% slabši performance, ko so ti fanti prestopili v druge ekipe. To se pravi, da niso bili več na takem nivoju, kot so bili v Jumbo, ker pač enostavno moramo priznati, da Jumbo je trenutno v glede performance najboljša ekipa na svetu. Za temi ekipami so potem 2, 3, 4 ekipe, med katere spadamo tudi mi, vendar pač vse je odvisno od denarja. Ne. To se pravi, koliko imaš budžeta, toliko lahko vlagaš v svoj performance, izboljšave in mislim, da je to en izmed največjih, bom rekel, problemov, da nekdo prestopi potem kar v neko ekipo in ne pripelje, bom rekel, performansa s sabo. Zakaj ima Jumbo boljši performance v primerjavi z ostalimi, ta 2-3 odstotka boljši? Sej verjetno veliko malenkosti se štejo, ampak glavne zadeve, zakaj se vam zdi, da so boljši od ostalih? Lejte, recimo mi, tudi naši ekipi imajo fanti ogromne ideje. Tudi mi imamo strokovnjaka za aerodinamiko, tudi mi imamo strokovnjake za višino. Vse to moraš ti vkomponirati v en sistem, ki ga nekdo vodi. Ne? In potem, ko ugotavljaš, kje se da recimo pridobiti vat in pol, 0,5 vata, spet mogoče 0,75 vatov, ugotoviš, da
recimo v naši ekipi, jaz govorim izključno za našo ekipo, da se nam ne splača vlagati v nič, kar ne prinese več kot 1,5 vata izboljšave, ali to na opremi, na kolesu, v treningu, zato ker to stane ogromno količine denarja. Ne. To se pravi, to je isto kot v Formuli 1, v Formuli 1 vsaka desetinka stane, mislim, da je nekje podatek, vsaka desetinka ali stotinka stane nekaj 100 000 evrov, ne, pri nas je pa to čisto ista zadeva. Ne. To se pravi, če vlagaš v nekaj, kar ti bo prineslo vat in pol in to stane 50 000 evrov v letnem budžetu, ne, se potem to nekako splača, ker je manj, si mi kot Bahrain Victoria z našim budžetom ne moramo privoščiti. Potem, ko pa si ekipe, ki imajo, bom rekel, dvakratni, trikratni budžet večji od naše ekipe, to verjetno lahko privoščijo in zaradi tega potem nastane ta razlika teh 2-3%. In če se tu navežemo, mogoče pa je del skrivnosti tega, da zdaj kaže, da Jumbo se je znašel v finančnih težavah tudi ta izjemen razvoj zadnjih let. Veliko so delali na področju opreme, pa pač tudi samih dresov nutricionistike. Zdaj pa nekako je prav ta prestop Rogliča največji pokazatelj, da so v težavah. Mislim, jaz se ne morem komentirati, ali ima Jumbo finančne težave ali ne, ali jih je imel. Ampak če recimo novinari so me vprašali, kdo bo zmagal dirko po Španiji, ne, je bila za mene logična stvar, da Če ne bo imel slabega dneva, da bo Kus zmagal dirko po Španiji. Zato ker, če vzamemo Jonasa in Primoža in Sepa, ne, Sep je bil edini brez bonusa. Ne. Spravo, obema drugima kolesarjama bi ekipa mogla izplačati 1 milijon ali več bonusa za to zmago. Se pravi, jaz kot šef ekipe, verjemiti, da bi čisto isto odločil, kot so odločili Nizozemci. Isto. Ne? Zato, ker jaz kot šef ekipe moram, enostavno, za mene je zmaga, ali zmaga Jonas, ali Primož, ali Kus, za mene je najbolj pomembno, da so moji sponzori na najvišji stopnički. Če pri tem prišparam 1 milijon evrov bonusa, ne, sem pa še toliko bolj zadovoljen. Ne razumem pa, zakaj ima Jumbo denarne težave, pa me zanima iz vašega zornega kota, kako se lahko to zgodi, da najuspešnejše moštvo v kolesarstvu, ki je dobilo 3 osrednje več tedenske dirke v sezoni, ima težave pri zbiranju sredstev, pri pridobivanju glavnega sponzorja. Problem, jaz mislim, da je tudi v tem, ne, da je kolesarstvo zelo popularno, vendar ga ne znamo monetizirati. Ne. Jaz sem pred kakšnim letom, mislim, da je ravno eno leto nazaj, mislim, po dolgem času spravil skupaj za mizo 16 ali pa 17 menedžerjev ali lesnikov ekip in jim predstavil projekt skupne platforme vseh World Tour ekip, kjer bi skupaj monetizirali naš content, to se pravi vse tisto, kar ekipe ustvarjajo. Ne. Z našimi partnerji, spravo z mojimi partnerji, ki smo pomagali narediti to idejo, smo naredili nek, smo izračunali, se pravi, bom povedal drugače, se pravi, vsaka ekipa v tem trenutku ima svoje social platforme, kjer objavljamo content, mi imamo svoje TV crew, snemamo, poskušamo prikazati ljudem, bom rekel, kaj se dogaja iza, kako fanti trenirajo, bom rekel, behind the scene. In mi nimamo nič od tega, razen tega, da imamo, da ljudje vidijo to, ne moramo pa teh stvari monetizirati, zato ker YouTube, Instagram, TikTok nam ničesar ne plača, ker mi to objavljamo. Ne? Če bi pa ekipe naredile platformo, kjer bi bil ves ta content na eni platformi, kjer bi bil online shop vseh ekip na eni platformi, kar pomeni, nekdo, ki je fan Rogliča, bi rad imel od Rogliča adres, v biti Rogličeve ekipe, ne? Ampak bi pa kupil tudi kolo od ekipe Ineos, ali pa mogoče čelado od Bahrain Victoriasa. Ne? In če imaš vse to na isti platformi, ne? Je to bistveno lažje.
Medtem ko pa tudi ta content, ki se objavlja, je ves na isti platformi. To se pravi, greš pogledat rezultate, greš pogledat, kaj se je zgodilo v France de Joux, greš pogledat, kaj se je zgodilo v Loto. Ne rabiš ti zapirat pa ponovno odpirat teh stvari. Ne? Se pravi, to je bila naša primarna stvar. A povedal bom recimo tudi en primer, ki sem ga omenil na tem mitingu v Monaku, da to se pravi online shop, se pravi največja online trgovina na svetu, ne, mislim, da je to ena nemška online trgovina, naredi 900 milijonov prometa. Ne. Koliko ta trgovina da nazaj v vrhunsko kolesarstvo, v naši ekipe? Nič, zero. Potem recimo Strava, ne. Spravo Strava temelji na rezultatih najboljših kolesarjev na svetu. Strava ne vlaga ničesar v naše ekipe. Se predstavljate, da mi, da 20 ekip rače svojim kolesarjem in prepove objavljati rezultate časov na klancih, katerih so dosegli. Uh-huh. Jaz mislim, da v enem mesecu lastniki Strave kličejo in vprašajo, kam treba nakazati denar, da fanti to začnejo ponovno delati. Problem je samo v tem, ker se lastniki ali pa menedžeri ekip ne zedinijo tako, kot so se recimo formulirali. Sprav, kolesarstvo je čist podobno kot Formula 1 ali MotoGP. Imamo pa eno stvar, ki jo Formula 1 in MotoGP nimata. To so pa čustva. Se pravi, to so pa čustva, ko kolesar prečka ciljno črto. Kaj ti v Formuli 1, v MotoGP-ju morajo narediti še en krok, da snemajo dol lahko čelado, da lahko kamero ujame njihove čustva. Tukaj jih imaš pa takoj. Ampak vse druge stvari so pa popolnoma enake. Lejte, dati kamero na kolo, ne kamero, kot je mavelon, ki je težka, pa je nesmisel, da imaš, ampak kamere, ki so na Formuli 1, so pravi, mi imamo baterijo, ki napaja menjalnike, recimo, ali pa druge stvari, ali pa kompjutere, so pravi, vse te stvari se da zelo lahko narediti. Osnovni problem je samo v tem, ker se ekipe nikakor ne more zediniti. In ko se bodo ekipe zedinile, bodo prišli tudi investitorji, tako kot so prišli v Formula 1, v MotoGP in v druge športe, in od tega denarja bi se lahko ekipe napajale. Izračun je bil, da v letu 5 bi že od monetizacije kontenta, online shopa in podobnih stvari bil večji income, kot je budžet vseh ekip trenutno v World Touru, okrog 450 milijonov evrov. In vsaka ekipa bi v prihodnosti lahko dobivala, bom rekel, tretjino ali pa polovico svojega budžeta samo iz tega denarja. Kaj pa TV pravice? In v tem je, TV pravice so v lasti organizatorjev dirk. Okay? Ampak organizatorji dirk imajo pa isti problem, ker nimajo naših pravic. To se pravi, nimajo našega, vsi image rights, sprav vse pravice naših kolesarjev pripadajo ekipi. Uh-huh. In če gledam recimo GCN, če hoče narediti intervju na Tour de France, morajo vprašati ekipo. Če ekipa ne dovoli, ga ne dobijo. Uh-huh. Ne? In o tem je stvar. Pred Lombardijo, v lanskem letu, je Eric Jass, organizator Giro d'Italia, naredil sestanek med ekipami in nam začel razlagati, kako bi oni to nadgradili sodelovanje. In pač moje vprašanje je bilo, ok, a ste vi pripravljeni deliti TV pravice? Ne? Z nami. In je bilo takoj ne, to nismo. Ne. Se rekel, ok, bom postavil drugače vprašanje. Če vam mi damo content in vi prodate sedaj TV pravice za 100, z našim contentom jih prodate pa za 200 enot, govorimo, ne milijoni, yeah. Da bo nekdo narobe razumel, 200 enot. A ste pripravljeni teh ekstra 100 enot deliti med ekipami pol-pol? Odgovor bi takoj. To se pravi, lejte, problem je samo najdeti sistem, ki bo združil vse ekipe skupaj in bodo ekipe zagovarjale isti cilj pridobiti denar iz drugih
verov, ne iz sponzorskih verov. Nekaj tega kontenta smo videli na turu, ko smo slišali tudi, kaj se dogaja v avtomobilih športnih ekip, kako se dogovarjajo te z kolesari, ampak če sem imel pravi podatek z te ekipe za ta kontent, ki vendarle predstavlja neko dodano vrednost prenosu, dobile mizeren vložek, kar zadeva celotnega tura in celotnega proračuna, nekaj tisoč evrov se mi zdi. Tako, se strinjam, čisto se strinjam. Ampak to, kar so gledalci lahko poslušali v letošnjem letu na Tour de France, to sem jaz predlagal pred 15 leti že. Pred 15 leti smo mi navezali stike z avstrijskim podjetjem, ki delalo radijske postaje za Formula 1, kako bi to prenesel v avtomobile. In jaz mislim, da se tudi 15 let nazaj to tudi zgodilo, da je Discovery ali pa ne vem katera ekipa, mislim, da je bila ameriška ekipa, kjer je vozil Lance, da so to celo imeli, da so lahko ljudje slišali, ampak je to UCI takoj prepovedal, ker UCI ali organizatorji niso imeli nič od tega. In to je največji problem. Poglejte, vi morate tudi vedeti, da World Tour dirke, jaz mislim, da 60% World Tour dirk ima problem z budžetom. Da recimo ISO kot največji organizator dirk dela profit samo s Tour de France. Da oni ne delajo profita z Dauphinem, s Švico, z Paris, Nico in drugimi dirkami. Isto je pri RHS-u. Oni naredijo profit samo z Girom. Ne pa z Tireno Adriatico ali pa Milano Sanremo. In tukaj bi mogli vsi skup najdeti nek dogovor, ne, ampak to, ker se vsak boji vsadzga in to je največji problem, ker pridejo za mizo, ne, pač jaz, moj stavek na tem mitingu bi samo eno stavek, lejte, fantje, ne rabimo biti mi najboljši prijatelji, ne, zato ker menedžeri bodo še zmeraj prodajali kolesare med nami, ampak dajmo vzeti tisto, kar nam res pripada, ker je naše, ker leži na cesti, ne. In zdaj se premika se v neko pravo smer, ampak spet, to je vse prepočasi, to je samo neko dogovarjanje. Ne. Zdaj, recimo, pogledajte eno stvar, ne. Richard Pluge, ne. Sprav, on poskuša tudi biti upleten v to zadevo, kako bi recimo to platformo naredil. Samo kako bo človek, ki je upleten v to, išče sponzore za svojo ekipo, mora voditi svojo ekipo, ne moraš tega delati. Sprav, ti imaš že svojo ekipo dovolj posla, da se s tem ukvarjaš in ne moraš še potem neke druge stvari zraven voliti. Ne? Enostavno moramo najti kompromis, postaviti ljudi, ki bodo to naredili za nas, jih plačati in potem dobiti nekaj denarja iz tega ven. Konec koncev bi pa poleg vas, ki ste v tej vlogi, da seveda tržite in skušate zagotoviti preživetje svoji ekipi, moral še kdo razmišljati o tem, torej UCI, pa najmanjše ASO in tako naprej, da najboljše ekipe na tržišču preživijo in to dolgo časa s svojimi zvezdniki. Lejte, UCI kot government body enostavno ne mora biti del te zgodbe. Ne? UCI mora biti, je lahko del te zgodbe v smislu pravil, bom rekel, antidopinga, ne vem, odobritve, kamer na kolesih, recimo, in podobnih stvari. Ne? To se pravi, ja, oni so lahko tam, dobijo nek fi, ki bi jim pripadil, da vse to naredijo. Ampak primarna stvar mora biti združenje ekip, 18 ekip, ki imajo World Tour licenco, pod enim okriljem. Isto kot je to v NBA-u, isto kot je to v NFL-u, posod. To se pravi, združenje, ki se potem pogaja naprej z organizatorji, pridobiva investitorje v to in prodaja in monetizira ves content, online shop in vse, ki pripada zraven. A se mi predstavljate, da recimo nekdo začne prodajati NBA adrese pod svojo blagovno znamko. Tako ima odvetnike NBA-a nad glavo, ki mu to preprečijo. Recimo, v kolesarcu lahko vsak print adrese, vsak prodaja, ki jih hoče. Ja, sej se tudi v NBA-u zgodi, ampak NBA kot organizacija, ne, je svetlobna leta pred, bom rekel, drugimi športi, NFL in NBA, recimo.
Pravi, imamo edini res vrhunski svetovni šport brez centralnega marketinga. Ja, res. Res. Tako je. Ker so vse te veliki premiki v vrhunskem športu, vzemimo na, za primer nogomet, Premier Liga, začetek 90-ih, klubi so se združili, se ucepili in tako pridobili moč. Na primeru košarke, ULEB se je pred 20-imi, 25-imi leti združil in so bili klubi potem z Euroligo postali močnejši, so bili pomembnejši dejavnik. Fascinanten se mi zdi podatek, da je glavni vir pri kolesarskih ekipah še vedno so to sponzorska sredstva. Tomaž Ambrožič je za sportal, torej vodje Sport Media Fokusa, je rekel, da 95%, če ne še več sredstev, dobijo kolesarska moštva od sponzorjev. Medtem ko pa v vseh drugih vrhunskih športih na najvišji ravni dobijo ekipe seveda večino svojega denarja od TV pravic. Ne? Ja, jaz se strinjam, to je čist pravi podatek, ki je tudi Tomaž dobil od mene. Ampak jaz hočem reči, da mi se ne spuščamo, mi nismo hoteli posegati v TV pravice organizator. Ker je drugje, že drugje je več kot dovolj denarja, da se to da narediti. Ne. In, ampak lejte, tako kot sem rekel, ne, problem je tudi v tem, da dost, bom rekel, general managerjev ni samih lastnikov, ne, ekip. Ne. In, a pogledajte recimo čisti primer. Ne. Koliko mislite, da je vredna licenca Avortur ekipe? Nič. Zero. To se pravi, karkoli hočeš ti narediti z licenco Avortur ekipe, ne, ne moreš. Ne moreš je prodati, nič ne moreš za njo dobiti. Vse, kar lahko dobi z njo, so, bom rekel, avtobusi in kamioni, ki so pripeti na to World Tour licenco kot paying agent, recimo. Uh-huh. To se pravi, če hočeš ti prodati v NBA-ju franšizo, ne, mi govorimo o milijardah dolarjev, uh-huh, ki se ponujajo trenutno. Poglejte, recimo, zdaj se dogaja, da Saudici kupujejo, bom rekel, Formula 1. Ne. Se pravi, mi govorimo o 3, 4, 5 milijardah dolarjev, ki bodo to vložili. Se pravi, recimo za mene en najbolj fascinantnih dogodkov, ki sem jih gledal po televiziji, ne, je bila lanskoletna dirka v Miamiju, Formula 1. Ne. Kaj so to naredili iz eventa? Ne? Prpljali znane ljudi tam. Ne? Se pravi, naredili so umetno marino. Se pravi, oni so izkopali zemljo, postavili jahte na prikolicah, zalili vse skupaj z gelom, ki je izgledal kot voda. Ne? Samo zato, da je bilo to fascinantno. In kaj se je zgodilo po tej Formuli 1? Las Vegas je prišel in je rekel, Fanti, koliko hočeš denare, da mi to naredimo v Las Vegasu? Denar apsolutno ni več problem. Problem je idejo, kdo bo to spelo, kaj narediti. Sposobne ljudi najdeti, ki lahko to, vse to skomponirajo. In v kolesarstvu imamo samo en problem. To so vse neke zamere, stare zamere od unga do tretjega, do četrtega, kdo je kaj, komu ukradel, kakšne kolesarje, pa to sploh ni pomembno. Kolesarje prihajajo in odhajajo. In nekdo, ki hoče tukaj obstati, ne, se mora prej vslej s tem sprijazniti. Ne. In pa če enostavno, ko bodo ugotovili, jaz upam, da bodo zdaj lastniki ali pa menedžeri ekip ugotovili, da Jumbo, ki je najboljša ekipa na svetu, ima problem najdeti sponzorja. Kaj bo šele z drugimi ekipami? Uh-huh. Ključno se mi torej zdi, kar ste zdaj rekli. Torej, združitev klubov, ker ekip, vi imate moč, vi imate kolesarje, ljudje gledajo kolesarstvo zaradi kolesarjev. In prej ste omenili, da gre na bolje. Kako blizu pa ste temu, da bi se dogovorili in se združili in se postavili skupaj za skupno dobro? Prepočasi gre vse skupaj. Mislim, ja, smo začeli neke pogovore, ne, ampak je vse skupaj prepočasi. Zgubljamo denar ložine cesti. Ne. Mislim, vrno bi se mogoče tudi na to, ne,
kjer pravite TV pravice. Ne. Morate vejo, da jaz sem zelo dobre partnerje, bom rekel, z marketinške sveta in v biti te TV pravice ne, iz leta v leta padajo. Ne. Kajti v Ameriki se je v letošnjem letu dogodilo, mislim, v letošnjem lanskem letu dogodila stvar, da je digital TV bil prvič pred normalno televizijo. Ne. To se pravi, vse, kar se bo delalo v prihodnosti, se bo delalo second screen. Se pravi, da ti nekaj spremljaš zraven na telefonu, iPadu, ko si ti v službi. Ne. To se pravi, to niso TV prenosi. Ne. To so kratki odseki, highlights in podobne stvari, kjer ljudje spremljajo. In to je stvar, ki se monetizira. To je stvar, za katero so ljudje pripravljeni plačati mesečno najemnino. Razumete? Uh-huh. To je prihodnost. In Evropa je recimo 5 let za Ameriko s tem. Ne? Čez 5 let bo tudi to prišlo v Evropo, da bo vedno več te digitalizacije, bom rekel, drugega skrina. Pogledajte recimo primer, ko so ozvočili košarkaške sodnike, ko so mislim, da eni ligi ozvočili nogometaše. Ne? Lejte, to je second screen. To je digitalizacija športa. Uh-huh. A mislite, da mikrofon, ki moti igralca, ki teče? Noč ga ne moti. Ne? On isto igra, ampak ljudje imajo dostop do podatkov, tudi kakšne grde besede, verjetno, ali pa podobno. Ampak sej ljudje, ki to gledajo, ki to spremljajo, to iščejo. Ne? Tis, ki hoče gledati gimnastiko, ki je mir, ne pač gleda gimnastiko. Ne? Ampak velika večina ljudi pa gleda športe, ki odražajo nekaj, bom rekel, ali so to čustva, energijo, eksplozivnost, pač vsega tega. In tega je kolesarstvo ogromno. Se mi zdi, da je tudi letošnji primer pred turom podobno kot pri formuli Drive to Survive, formula, ki je v zadnjih 5 letih po tej Netflixovi seriji tudi ogromno pridobila na priljubljenosti, na vse zadnje. 3 dirke Miami in Las Vegas ste omenili, tudi Austin, kjer bo kmalo dirka Formule 1, nekoč za šport, ki ni imel nikakršne prezence v Združenih državah, zdaj pa je izjemno popularen. Se vsaj to zdi zadetek upolno, ker ta Netflixov dokumentarec pa je prikazal ta čustva v kolesarstvu in če gre na tej osnovi delati naprej, je tu bilo nekaj plusov. Ja, jaz osebno mislim, da bi se dalo tudi dosti boljš narediti, ne? Da je bilo precej stvari, bom rekel, omejenih, recimo, ne? Ali pa so tudi ti ljudje, ki vodijo ekipe, ne? Niso, bom rekel, tako karizmatični, kot so šefi, bom rekel, Formula 1 ekip, ne? Kjer ne šparajo besed, ne? In mene to pač enostavno všeč. Ne. Jaz sem že pred v našem pogovoru rekel, ne, lejte, to je biznis. Ne. Spravo, mi smo tukaj, da preživimo, mi smo tukaj, da pokažemo najboljše od vsake ekipe, ali to Bahrain Victorious, ali to Ineos, ali katerakoli druga ekipa. Ne. In tukaj ni časa, da si ti na nekoga jeza. Ne. Spravo, to so trenutki konfliktov, ki so čez 5 minut pozabljeni in greš naprej. Ne? Ker enostavno ne moreš teh stvari ustaviti, zavrteti nazaj ali pa karkoli. Ne? Ti moraš živeti v trenutku, v tej sekundi, čez 5, čez 10 minut. Ne? To so tudi, bom rekel, mederko, so hitre reakcije, spremeni se taktika. Ne? To je ogromno stvari, ki si jih da prikazati. Ne? In variante, sploh ni to težko narediti. Problem je samo tako v tem, kot sem že od začetka rekel, da ko bo prišlo do združenja, da bodo ljudje ugotovili, da lahko vsako leto 10-15 milijonov dobijo samo od monetizacije, bom rekel, naših ekip, potem bo šla ta zadeva naprej. In variante, obstajajo investitorji, ki čakajo, da se bo to zgodilo in so pripravljeni nameniti stotine milijonov, da bi to odkupili. Obstajajo. Mm. To vam jaz garantiram. Pejmo
na kolo k vaši ekipi o letošnji sezoni. Najprej nekaj besedo Mateju Mohoriču, ki je poskrbel za tretjino vseh 18 zmag ekipe Bahrain Victorious na najvišji ravni v tej sezoni. Vidimo ga na dirkah, izjemen je tudi pred kamerami in mikrofoni, njegov čustveni izliv po etapni zmagi na Turu je bil eden od vrhuncev kolesarskega leta, se mi zdi, pa ne samo iz slovenskega zornega kota. Lahko pa poveste več o tem, kaj on pomeni za ekipo, ne torej zgolj iz tekmovalnega ekipa vidika, ki ga dobro poznamo, ampak iz ostalih vidikov. Matej je, bom rekel, en prekrasen fant, ki je ostal trdno na tleh, ne, in moram reči, da sem zelo vesel za njega, da je v zadnjih dveh letih prevzel to vloko liderja. Ne. Bom rekel, v avtobusu, v ekipi uči mlade, ne, in tudi udari po mizi. Ne. In ker enostavno prej sej imamo tudi Primoža pa Tadeja, ne, ki sta liderje v svojih ekipah, ampak jaz dvomim, da sta ona dva liderja v tem smislu, da lahko vsekata po mizi in rečete, zdaj bomo pa to tako naredili, ne, ali pa pejte nekam, ne, to smo zajebali ali pa karkoli. Ne. Pač, jaz sem da Mateju res proste roke okrog tega, ne, in tudi, bom rekel, atmosfera v naši ekipi je, da ni liderjev. Ne. To se pravi, da je tudi Mikel Landa, ne, enostavno, ja, vse je bil najbolj plačen kolesar, je dosegel neke stvari, ne, ampak enostavno pri nas nisi to lider, da zdaj pa misliš, da se cel svet vrti okrog tebe. Ne. Delamo zmeraj za tistega, ki je v danem trenutku najboljši in lahko doseže rezultat. Ne. In Matej je tukaj res, bom rekel, letos mu je, če ne bi imel, bom rekel, preveč teh čustvenih motivov na klasikah, bi bil še bistveno više uvrščen na lestvici UCI-ja in po mojo oceni, kako smo mi, bom rekel, naredili analizo, je samo na teh klasikah zgubil med 500-700 točk, recimo, ne, kjer je hotel parirati, bom rekel, kolesarju, ki so bili že na papirju boljši od njega. Ne. In takrat, ko to ni šlo, je poskušal to narediti na silo in potem so se zgodili padci, poškodbe, ne, in ga je to mečkano ustavilo. Ne. Ampak takrat, ko je Matej zdrav z njegovim bulletproof, bom rekel, performanceom, ne, je on, bom rekel, neustavljiv in takrat, ko si on nekaj zada, ne, je sigurno zraven najboljšega rezultata, ki si ga je on zadal. Ne. Ni to vedno zmaga, ne, kajti za nas, pač enostavno, mi moramo, ko pridemo na dirko in vemo, da sta na dirki Pogačar in Roglič, ne, enostavno moraš dirkati drugače. Ne. Mi ne dirkamo na prvo mesto, ker vemo, da sta premočna in enostavno moramo razmišljati, kako jih bomo premagali v etapah na drugačen način ali pa kako bomo the best of the rest, ne. In enostavno moramo tudi našo taktiko podroditi temu, ne, če hočemo biti tam. Ne. Če sam še dodam opažanje z terena, v prvi polovici sezone Matej Mohorič vedno nekoliko slabe volje, čeprav je vedno prijeten sogovornik pred mikrofonom, vendar ni mu šlo, predvsem Rube, mislim, da je na Rube ogromno stavil, pa se ni šel, potem je pa, mislim, da je prišel tisti odločilni klik z zmago etapno na dirki po Sloveniji in od tam naprej potem na Turu je zablestel. Po Turu je pa, mislim, da šele po Turu pa spet prišel do najbolj vrhunske forme v letošnji sezoni, tako da Milan, mogoče nekaj več besed o tem, kako je šla ta krivulja. On je bil že na klasikah vrhunsko pripravljen. Ne? To ni dvoma, ker jaz pač meni performance plan posreduje vsak teden, bom rekel, številke, kje si kdo nahaja in pač zelo malo krat zgrešijo, bom rekel, naše najboljše kolesarje, kako so pripravljeni. Matej enostavno, bom rekel, tako kot sem rekel že prej, na klasikah pred Flandrijo, poskušal malo preveč in tam se je zgodil en padec, potem se na Flandriji zgodil drug padec in prišel na Paris-Roubaix poškodovan. Tudi tam je bilo vse skupaj nekaj, bom rekel, narejeno na silo. On je imel možnost
da pa res Robeja sploh ne vozi, pa ga je potem se sam odločil, da gre na štart, ker je bilo to nek, bom rekel, izziv. Ne. Tako kot sem rekel, ko je Matej zdrav, ko je Matej z glavo pri stvari, ko Matej posluša športne direktorje, ker včasih jih tudi ne posluša, ne, ko Matej posluša športne direktorje, ki mu vedno povejo pravilno stvar, kaj se bo zgodilo, je Matej vrhunski. Ne. Če pa se vrnemo na intervju, ne, ki ga je dal Matej po njegovi zmagi na Tour de France, moram pa reči, da sem dobil sigurno 10 klicov ali pa messageov general managerju ekip. Ne. In zelo, bom rekel, en tak en najboljših odzivov je bil recimo Pluga, ne, iz Jumba in rekel, lej, To je mogoče en najboljša reklama za kolesarstvo je ta intervju, ki ga Matej dal. Ker je on povedal te detalje, kako vsi drugi trpijo. Ne samo tisti, ki zmaga. Ne. Sprav vsi drugi, ki so zraven. Ne. In če se spet vrnemo nazaj, ne, na monetizacijo kontenta, ki ga lahko posnava vsaka ekipa, je to ogromno takih trenutkov, ki se jih da ujeti. Ki se jih da pokazati. Ne? In ljudje to hočejo. Ljudem se ne da gledati dirko 180 km od 10 do povdne do 5 popovdne. Ampak oni morajo v tem času nekaj drugega delati, ampak bi pa zelo rabi videli, kaj se je dogajalo pred, pa kaj se je dogajalo od zadej, pa kaj se je dogajalo vmes v krajših izsekih. Ne? In bom rekel, ti intervjuji so potem trigger, da potegnemo ljudi bližje, bom rekel, našega športa. Že tako jih je ogromno. Kako pomembno tekmovanje pa svetovno prvenstvo na Makadamu? Matej Mohor je sicer zmagal v slovenskem dresu, ampak ja, mlado tekmovanje, ne tako še morda poznano, tako izpostavljeno, vendar lepa svetovni prvak Maurična majica. Prek nastopa Mateja na gravel svetovno prvenstvo smo se že dogovorili v februarju ali pa januarju na drugih pripravah. A to je zelo pomembno za našega partnerja Merido, kaj ti Merida proda, mislim, da v tem trenutku skoraj največjo količino teh gravel koles. Ne. In moram reči, da časovno ne, se je Matejova zmaga, bom rekel, poklopila za predstavitvijo novega gravel kolesa Meride, ki se je zgodil naslednji dan v Italiji. Ne. In kaj češ lepšega, kot da predstaviš kolo, dan prej pa tvoj kolesar zmaga svetovno prvenstvo na tem kolesu. Ne. Tako da mislim, da je bilo to res idealno. No. V ekipo prihaja vaš sin, Žakar Žen, eno leto bo še pri hčerinski ekipi, če lahko tako imenujejo, potem pa v glavni. Kako to doživljate kot vodja ekipe, v kateri bo tudi vaš sin? Ma, poglejte, to je pa ne zato, ker je moj sin. Pač on je v naši ekipi zato, ker je pokazal v letošnjem letu bom rekel zelo dobre rezultate. Ne. Takih kot Jack je vsako leto, bom rekel, nekaj 10. Zdaj, najboljši odidejo Ineos, Jumbo, ne vem, UAE, ker jim tam ponudijo pač neke druge, bom rekel, finančne pogodbe, ki jih, kot jih lahko ponudi, kot jih ponudi Bahrein. S tem, da je imel kar nekaj ponud drugih ekip, tudi recimo Patrick mi je ponudil, da vzame Žaka za 2 leta v Quickstep, pa ga potem mi nazaj vzamemo. Vendar sem v trenutku, ko se je bilo treba odločiti, tudi vprašal pač moje lastnike, Šejka Nasrja, kaj si on misli, ne, in mi dal zelo, zelo dober odgovor. Ne. Rekel je, Milan, ti prepričuješ druge mlade fante, da pridejo v našo ekipo, da bodo pri nas postali šampioni. Ne. Kako zgleda, da ti prepričuješ druge tvoj sin dirka pa v Ineosu ali pa v Quickstepu. Ne? To nima nobenega smisla. Ne? To se pravi, tvoj sin mora dirkati pri nas mora ratati šampion, če bo za to dost dober. Ne?
In zaradi tega je tudi prišlo do te odločitve. Ne? To ni odločitev zato, da je Žakar Žen moj sin, ampak zato, ker je Žakar Žen ima potencial v tem trenutku. Če ga bo pa izpolnil v prihodnosti, to je pa veliko vprašanje. Žak, francosko ime, veliko jih je v kolesarstvu, je dobil ime po anketilu? Ne, to ne, to ne. Žak je, to je ime, ki je prišlo od moje žene, kratko, zelo močno, no? Ampak mislim, da se mu kar ujema in moram reči, da ima fant, bom rekel, glavo na pravo mesto, zelo fokusiran. Recimo eno večjih razočaranj letošnje leto je bilo, ki je bil drugi na svetovnem prvenstvu na velodromu v Omniumu. On je tam šel zmagati, ne, in je bil res, res razočaran. Ne. Ampak pač jaz mu vedno pravim, ne, če si ti dal 110% iz sebe in je bilo to dovolj za drugo, deveto, 31. mesto, moraš biti ti sam vedno zadovoljen, jaz bom pa tudi vedno zadovoljen s tem, če si dal vse od sebe. Ne. Če pa ti prejši cilj, pa si drugim rečeš, dal sem 80%, lahko bi še to pa to naredil, ne, potem moraš narediti pa analizo in naslednjič to popraviti. Ne. In to je edina prava miselnost. Ne. Je pa dejstvo to, ne, da v Sloveniji imamo zdaj neko generacijo fantov, ki so res perspektivni, ampak tako kot sem rekel, taki kot je Žakar Žen, taki kot je, bom rekel, Anže Raubar, kot je, ne vem, Amali Valjavec, je neki 10 v vsaki generaciji. Kaj? V kakšno sredino pridejo? Kakšno pomoč imajo v treningu, bom rekel, v materialu in podobnih stvareh, ne? Je pa potem ta razlika, kdo se streli ven iz tega, bom rekel, visokega poprečja med zvezde in postane vrhunski kolesar. Tukaj jaz mislim, da je ena velika pohvala, gre tudi Mateju, ki je svojo fundacijo podpira, bom rekel, mladinsko reprezentanco Slovenije, ne? Ker to je bil, bom rekel, en zelo pomembni trenutkov, da se slovenska mladinska reprezentanca vrnila spet na te največje dirke, bom rekel, v Belgiji, Nemčiji, ne, kjer prej niso bili prisotni. Ne. In ko to fanti vidijo, da oni lahko tekmujejo, bom rekel, z najboljšimi belgicimi, nizozemci, francozi, ne, in potem, da to nek dodaten motiv. Kako zadovoljni ste pa sezono pri Bahrajnu? 18 zmag, 3 na Touru, 3 tudi skupaj na Giro in Vuelti, kolesarja ste imeli tudi med 6 na vseh treh velikih dirkah. Ma, tako kot sem rekel, ne, mi smo the best of the rest. Ne. Če primeraš naš budžet z budžeti ekip, ki so okrog nas, ne, je definitivno najbolj naložen denar v kolesarstvu. Ne? Daleč najbolj naložen kolesar, najbolj naložen denar v kolesarstvu. Mi, bom čisto iskren, naš budžet je 20 milijonov in to je to. In s tem denarjem naredimo ogromno. Moram reči, da vsak cent, vsak evro res obrnemo trikrat okoli, da vidimo, zakaj ga vložimo. To je isto stvar, ki sem razlagal prej. To se pravi, naš performance je odvisen od našega budžeta in tudi, če bi zdaj, bom rekel, dobil nekega novega sponzora, da bi se naš budžet dvignil, bi verjetno polovico denarja namenil, bom rekel, v performance in staff in polovico denarja v kolesarje. Zato, ker jaz mislim, da ni vedno, da kupaš najboljšega kolesarja, lahko imaš tudi zelo kvalitetnega kolesarja, perspektivnega in z dobrim performansom, z dobrim delom trenerjev, nutricionistov in podobno, lahko tega kolesarja pripelaš do dost visokega nivoja, kjer lahko tekmuje na najvišji ravni. In mislim, da je to pravilna pot, ki jo delamo. No? In bomo tudi naprej razvijali mlade kolesare, jih poskušali pripeljati, bom rekel, do nekega nivoja, ker pa je čist normalna stvar, da bo potem prišla neka ekipa in bo ponudila dvakratni, trikratni znesek pogodbe, ki jo lahko mi ponudimo in mi v tistem trenutku rečemo, lej, fant, podpiši takoj, mi ti tega denarja ne moramo dati, naj ti bo srečno, upamo, da se vidimo v krog, ne,
naše vrata so vedno odprta. Tako da to je najpomembna stvar, da ti obdržiš ta, bom rekel, prijateljski duh, ne, z vsemi fanti, ki so bili pri nas. Treba pa imeti nos in zdaj se vračamo k enem stavku samega začetka oddaje. Mogoče si ga že ti pozabil, Luka. Da je Milan Eržen v svoji karieri vodil Rogliča. In tudi takrat je bilo treba imeti nos. Milan, povejte, kaj več o tem. Sej, lejte, tisti, ki vejo, kako se je res zgodilo, ne, so tiho, ne, pa tudi jaz ne bom tega komentiral. Ne. Mene je vprašal nekdo, ne, kako bi naredil še kašnega Rogliča, pa Pogačarja, pa Mohoriča. Jaz pravim, pa se to je v Sloveniji čist lahko. Ne. Pa pravi, ja, kako misliš, da je čist lahko? Sem rekel, lejte, mi rabimo sem nekoga, ki zbere vse članke ljudi, ki so na 100 metrov videli Rogliča, Pogačarja, pa Mohoriča, ne, in razlage, kako so sodelovali v njihovem procesu, ne, in potem to spišemo, vzamemo 10 fantov, ne, in evo ti, ne, ma niko vič, da od 3 fantov, od 10 fantov ne bodo 3 spet ratali, ne, Tadeji, Primoži, pa Matej, ne. Lejte, bodmo iskreni, ne. Govorimo Primož zdaj Rogliča, o Adriji se... Mobil, seveda. Ne govorimo samo o Adrien Mobil. Mislim, govorimo o tistem obdobju, ko ste ga... Govorimo o slovenskem prostoru, govorimo. O slovenskem prostoru govorimo. Bodimo iskreni. Slovenija je izkoristila 10% potencijala teh 3 kolesarjev. Samo 10. Nečesar drugega. Samo neko govorenje, kaj je nekdo naredil za nekoga, da je prišel tam. Bodimo iskreni, Primož Roglič, Tadej Pogačar, Matej in vse so se zgodili. Niso bili vodeni in njih nihče naredil. Oni so vrhunski potencial, ki so se razvili v drugih ekipah. Bodimo iskreni, to so dejstva. In kdorkoli trd drugač, laže in se moti. In hoče samo predstaviti svoj piskrček v vso to zgodbo zraven. Torej, slovenska trenerska srednja, slovenski trenerski klubski ustroj ni bil vključen po vaše? Ne. Dobro ne ve, zanima slovenski trenerski slovenski treneri nimajo nobene veze s tem, kar se je zgodilo. Slovenski treneri razen, bom rekel, enega, ki je vodil mojega sina, nima veze z mojim sinom. Se pravi, medalje, ki jih je moj sin osvojil na svetovnem pa evropskem prvenstvu, nima veze z nobenim klubom. To je bilo vse financirano od Milena Eržena. Vse. Od dresa, potovanj, spremljevalcev, gum, vse. In še kakšen drug starš točno podobno dela. In če Žak Eržen ne bi imel, bom rekel, največjega navijača v meni, pa da bi jaz verjel v to, kar on lahko naredi, Žak Eržen ne bi bil to, kar je. To so dejstva. Kako drug šport pa je kolesarstvo za mlade, ker... Na vzven se zdi, da ni med najdražjimi, da se razviješ, da se narediš. Ampak zdaj, ko ste to rekli, čutim, da ni tako. Absolutno se strinjam z vami. Absolutno se strinjam z vami. Samo problem je dobiti človeka, ki bo vsak dan šel s temi mladimi fanti v avto, na motor in bil z njimi. Vsi ti kvazi trenerji, vsi ti gledajo vate, vsi ti gledajo to, nihče ne ve, kako se fant pele, nihče ne ve, kako se fant prehranjuje, nihče ne ve, kaj fant rab, ali ima dobro pozicijo ali ne. Če se poškoduje, kaj bote naredili, kaj se fant poškoduje, kam ga bote peljali? Pustijo ga, več ali manj ga pustijo. In potem je to spet vse na breme staršev, da starši iščejo okrog fizioterapevta, tega. Lejte, to so dejstva. Ja, ljudje bodo jezni mogoče na mene, ampak enkrat je pa dovolj, da se to pove. Kako da se to pove in naj nehajo hoditi po televizijah in razlagati stvari, kaj so naredili. Nič niso naredili. Nič.
to kar ima Slovenija v tem trenutku, če bi kakšna druga država to imela, bi bil za tak potencial, bom rekel, in poslovno, in bom rekel, marketinško, da sploh ne morete verjeti. Kaj pa potencial novega talenta, ki je prišel v kolesarstvo? Se vam zdi, da se pa to vendarle je poznalo pri teh izjemnih kolesarjih, pri tej izjemni generaciji, ki jih ima zdaj slovensko kolesarstvo? Kako mislite to? Da je več otrok v kolesarskih šolah, v kolesarskih klubih, da je večji nabor, da je večji bazen, iz katerega se zdaj črpa ja, talent. Ja, samo kolesarstvo ni samo talent. Kolesarstvo je predvsem trdo delo od 15. 16. leta naprej. To. In ti moraš imeti, ta mladostnik mora imeti v tistem obdobju ob sebi pravega človeka, ki ga bo pravilno usmeril. In problem je v tem, da se dela uravnilovka, to se pravi, ne izstopaj, ok, če si ti preveč hiter, daj malo počakaj, sto ker un, ta 17. ne mora priditi in se ga meni ne da čakati od zadnje, da bo on prišel šele čez 10 minut. Se pravi, tukaj se gre ne to, da bomo mi razvili najboljšega, ampak da bodo približno vsi enaki. Da bomo čim več kolesarjev protegnili v klube, da bomo čim več pobrali teh pristopnin ali pa ki starši plačajo za treninge, da bomo čim več koles prodali in to je to. Ne gremo pa, ne iščemo pa talentov, v katere bi ulagali. In zato je kolesarska zveza naredila res en preskok teh fantov, ki so prišli v kolesarsko zvezo, ki so prišli s kolesarsko zvezo v reprezentanco in šli na najboljše dirke, da so lahko tekmovali z najboljšimi kolesarji. To, jaz mislim, da ta generacija zdaj, bom rekel od Žaka, naslednje, recimo, ki bodo še, bodo imele bistveno več možnosti, kot so imele generacije pred tem. Zdaj je edini problem je, kakšen preskok bodo ti fanti naredili, v katere ekipe bodo šli. Kajti v Sloveniji, bodme iskreni, v Sloveniji tudi Adria Mobil ne mora popolniti svoje članske ekipe, ker ni kolesarjev. Ker mladi, talentirani kolesari, kot je moj sin ali pa kdo drug, odhajajo takoj ven, ker ne vidijo perspektive. In to je problem. Milan, za konec bi se vrnil, tako kot Igor prej, na začetek in sicer k enemu od teh predstavnikov, kot ste rekli, generacije izjemne, ki se nam je zgodila. K Primožu Rogliču, eno vprašanje sem že na začetku želel vprašati, pa ga bom zdaj. Če bi bili vi na njegovem mestu, pa če date stran Bahrajn, torej, če ga ne upoštevate, kako bi se vi odločili ostati, Bora ali kam drugam? Res, bom rekel, zdaj moramo tudi razumeti malo, bom rekel, naš slovenski temperament, pa slovensko razmišljanje, ne, v kaj se lahko vklopi. Ne. Moj izbor ne, bi bil verjetno Ineos, verjetno, ampak problem je tudi v tem, bom rekel, analitičnem odnosu, bom rekel, Ineos kot ekipe, ki približno poznam, ker bi Rod Ellingworth dve leti pri nas general manager, da se mogoče Primož ne bi počutil najbolje tam, ker bi bilo to vse, bom rekel, preveč počasi za njega, vse analitično, tako, ko mora biti. Ne. Bom rekel, v Bori bom imel verjetno bistveno več prostih rok za njegove ideje, ki jih sigurno on še vedno ima, Primož je zelo inteligenten fant in on vedno strmi k napredku. Ne. Jaz mislim, da ni naredil narobne izbere. Jaz bi se predvsem temu, bom rekel, krstenil, tudi on ni imel nekih velikih izber kam iti. Ne. Morate vedeti, da Lidl je pač italijanska ekipa, ne, in tam se mi zdi, da se tudi ne bi, bom rekel, najbolje znašel. Ne. On ima
bom rekel, ta sistem udelan, naštudiran, ne, ki ga je dobil v Jumbo in se mi zdi, da bo to dobro prenesel v novo ekipo. Ima izredne, bom rekel, pomočnike okrog sebe, zdaj spet vprašanje, ali so ti pomočniki potem pripravljeni res delati za njegov cilj, ali bo, bom rekel, vodstvo ekipe, bom rekel, dalo v pravo smer, ne, to je pač čist neko drugo vprašanje, ne. Jaz se kar strinjam, da je Bora prava izbira Primoža. Mislim, da mnogi slovenski ljubitelji kolesarstva stiskajo pesti, da se ta napoved uresniči, torej, da je bila res to prava odločitev. Milan Eržen, hvala, da ste si vzeli čas in da ste bili gost v našem podcastu in veliko sreče še naprej pri vodenju ekipe Bahrain Victorious. Hvala tudi vama. Igor, midva pa kmalu spet skupaj v podcastu Tour 202. Uživajte, se slišimo. Tour 202.